Alarm pri Trumpovih se Melania po komaj 2 mesecih že poslavlja iz Bele hiše. Na dan prihajajo srhljive podrobnosti zločina na Štajerskem, ki razkrivajo, kaj se je dogajalo, preden je Vinko dvignil nož nad brata Antona. Nam preti velika katastrofa, objavljamo seznam in zemljevid vulkanov, ki lahko izbruhnejo v vsakem trenutku. Danes so turistični patruli, Pakistanci so obiskali Ravne na Koroškem. Partnerja projekta sta Zavarovalnica Triglav in Telekom Slovenije.